Živjo, sem Jana Pristovšek in spet smo skupaj. Nadaljujem temo o toksičnih osebah oziroma zakaj je toksično osebo tako težko zapustiti. Če hočemo mi nekaj spremeniti, spremenimo to bistveno lažje, če razumemo, zakaj se gre, kaj je v nas, kaj nas sili, kaj nas zadržuje pri neki osebi ali pa pri neki stvari, ali pa zakaj delamo določene stvari, ki jih želimo spremeniti, pa jih ne moremo. Se pravi, ko to razumemo vsaj približno, bistveno lažje spremenimo. In zakaj je toksična oseba tako neskončno privlačna in tako neskončno zanimiva? Kot sem v prejšnjem videu povedala, je nekaj v nas. V nas je črtna koda, ki nas neskončno sili, da smo mi s toksično osebo. Zakaj se imenuje toksična oseba? Zato, ker z nami grdo ravna, ker ni sočutna, ker je nesramna, ker nas celostno, osebnostno ponižuje, ker nas ne upošteva, nas ne sliši, nas ne vidi in preprosto in nismo pomembni, ampak nekaj v nas sili, da čakamo, prosimo, se potrudimo in trudimo, da bo toksična oseba to uvidela in da bo rekla, dovolj dobra si, rad te imam, bodi z mano, zdaj bo drugače, zdaj bova midva živela v srečnem razmerju, v srečnem zakonu, od zdaj naprej bo vse v redu. In tega ne dočakamo. Zakaj nekateri ljudje gredo od toksičnih oseb, nekateri pa nikakor ne morejo? To ni vzrok v toksični osebi. Vzrok za to je v nas, v naši notranjosti. In ko pridejo ženske k meni in rečejo, jaz se želim rešiti toksične osebe, čustvenega manipulatorja, potem jaz rečem, v redu, bova to naredili, ampak ko začneva delati, se vzpostavi en cel kup nejev, ne morem, ne gre, ne bom zmogla, to ne bo šlo tako, moram še malo počakati zaradi tega, ker, se pravi, kaj se dogaja, če ženska že zmore tisto moč in odločitev hoče imeti stran, v samem procesu nastane en kup nemogočih pogojev, zakaj bi ona to zdaj ne mogla storiti. Zdaj sem povedala čisto komplicirano. Skratka, v naši notranjosti se vzpostavijo mehanizmi, ki preprečujejo, da bi to, kar smo se mi namenili, tudi storili. Pogost vzrok je v preokupirani navezanosti. O navezanosti bom v prihodnjih videih še nekaj povedala, ampak zdaj bi povedala sam en par stvari, tako da boste lažje razumeli. Preokupirana navezanost, pove sama beseda, je navezanost na drugo osebo, lahko tudi na predmete, ampak na drugo osebo, prevelika okupiranost je to. In prevelika okupiranost pomeni, da mi nimamo možnosti. Kakor smo mi preokupirano navezani, kakor smo mi preveč navezani na neko osebo, potem mi nimamo več dveh možnosti. Nimamo več možnosti ostati ali oditi. Zaradi tega, ker je ta ostati premočan, ta ostati je absoluten, ta oseba si ne predstavlja življenja brez te osebe, brez partnerja, ne glede na to, da je toksičen, ona si ne predstavlja življenja brez toksične osebe, na katero se je navezala. Navezala se je na podlagi črtne kode in črtna koda se je vzpostavila v otroštvu. Se pravi, toksična oseba je podobna enemu od staršev. Ni rečeno, da je to oče, lahko je tudi mama. Dinamiko družine določa tista oseba, ki je bolj nasilna oziroma ki v družino vnaša več drame, več čustvene energije, ki ni prijetna.
In če se vrnemo korak nazaj, se pravi, zakaj preokupirana navezanost nastane? Zaradi tega, ker je oseba, ki je preokupirano navezana, odraščala v nefunkcionalni družini. Odraščala je v družini, kjer se je mogla potruditi, da so jo starši opazili, kjer je ona postala starš svojima staršema, zaradi tega, da je družina nekako funkcionirala. S tem ni mogla ustvariti dovolj velike lastne vrednosti in dovolj velikega občutja moči. In je ostala zbegana, je ostala nekje na pol poti. In ko je odraščala in ko je odrasla, je našla podobno osebo, da je lahko ta vzorec nadaljevala, da ga bo enkrat končala. Vendar druge osebe nam ne dajo vrednosti, druge osebe nam ne dajo občutja moči. To moramo imeti mi v sebi in to v sebi pomagam jaz ljudem zgraditi. Ne da se v eni uri. To je proces, odvisno od tega, koliko močno je poškodovana oziroma kakršni so napačni zapisi v naši notranjosti. Se opravičujem. Se pravi, notranjo moč in našo vrednost lahko določimo in damo mi samo sami sebi. Nobena druga oseba nam jo ne more dati. In so procesi in so načini, kjer se to lahko naredi. In to jaz ljudi učim. In to jaz ljudem podajam v knjigi, v skupini Čarobni odnos, v teh videih. Poglejte, ko ugotovite, ali ste preokupirano navezani, nekaj znakov je, ki kaže na to. Ljudje s preokupirano navezanostjo preveč romantično gledajo na odnos. Čakajo, da se bo vse spontano in ne vem kako krasno zgodilo. Gledajo, spolni odnos je ena sama romantika in vedno je popoln. To je zlitje dveh duš in te stvari in midva, jaz in on, sva skupaj zlita. Te osebe se želijo zliti z drugo osebo. Želijo ves čas preživljati skupaj, skupne interese, skupni hobiji. Midva sva eno. Naredila bom vse, kar hočeš, samo da bova skupaj. Kaj želiš, kaj bi rad? Vse ustreže, bere misli svojemu partnerju, ugotavlja, kaj je zanj dobro, je tiho, ko on želi, skloni glavo, ko je on nesramen, zato ker ona želi ohraniti prepričanje, da jo ljubi, da je to samo trenutek, slab trenutek, ki bo minil, in da se bosta imela spet lepo. In se imata lepo. Zakaj? Zaradi tega, ker je iz zelo nizkega padca, ko gremo globoko, hujši, ko je nek prepir, dlje, ko traja neka izoliranost, lepša, močnejša, večja je potem poravnava. Ko sva spet skupaj, je božansko. In te božanskosti v varnem odnosu nikoli ne dosežete, ker za visok vzpon morate najprej elastiko napeti do konca dol. Se pravi, morate imeti hud padec, če hočete priti poj zelo visoko. In ko pridejo ženske k meni in rečijo, Jana, jaz bi se rada rešila, jaz bi rada imela možnost, in ko začnemo delati, rečijo ne. In takrat jim jaz ponudim možnost. Če ali si pripravljena poskusiti, da boš videla, kako je, če nisi več odvisna od te osebe, če nisi čustveno odvisna, boš videla, kako je, in če ti ne bo všeč, bova dali to stran in bo šla nazaj v odnos, v katerem si. In takrat si ženska upa. Se pravi,
ko pride ženska k meni in reče, jaz bi se rada rešila čustvenega manipulatorja, jaz rečem, ok, in če je preokupirano navezana, začnemo delati na tem, da ni več tako navezana in takrat se vzpostavi ne morem. Se pravi, prišla je na področje, točno na tisto področje, proti kateremu se celo življenje bori. In to je težko. In zato mora imeti možnost. In jaz ji obljubim in te obljubo se da izpolniti. Poglej, kako je, če nisi navezana in poglej, kako je, če si navezana. In ko boš imela te dve možnosti, se boš lahko odločila. Tako gre. In ko ima ženska dve možnosti, se potem odloči kakorkoli. Ne gre za to, kaj si jaz mislim, gre za to, kaj ona sama odloči, kaj je zanjo dobro. In to je možnost odločitve. Zato morate imeti v življenju vedno dve možnosti in mi jih imamo, razen če si jih sami ne zapremo. Če sami ves čas ohranjamo stanje neke ujetosti, stanje neke odvisnosti, stanje neke nemoči, stanje neke nevrednosti. Ampak vse to se dogaja v nezavednem. Mi pa mislimo, da se dogaja v glavi. In s tem sami sebe prepričujemo v nekaj, kar ni res. Močna ženska je velikokrat zbegana, slabo samopodobo in prestrašena. Ampak je tako močno v glavi, tako močno ima pravila, tako močno ve, kako je treba, tako močno ona ve, kaj ona hoče, da enostavno ne pridejo te subtilni glasovi, te subtilne misli na dan, jih ne sliši, ker jih ne more. In prva stvar, ki jo moramo narediti, je to, da slišimo sebe in slišimo druge. Slišana si je pogoj za to, da lahko nekaj spremenimo. In če se vrnemo nazaj na toksično osebo in na osebo, ki je preokupirano navezana na to osebo, pridemo do tega, da se odnos lahko spremeni takrat, ko se bo spremenila oseba, ki je preokupirano navezana. In ko se bo spremenila do te mere, da ne bo več preveč navezana na to osebo, se bo lahko odločila, ali bom ostala s to osebo, ali bom šla stran od te osebe. In takrat ima dve možnosti in to je želim dati ljudem. To, da imajo možnost. In imate možnost. Imejte se radi. Naročite se na moj YouTube kanal, delite ta video, če vam je bil všeč, poiščite možnost v sebi, preberite knjigo Čarobni odnos, pridite v Facebook skupino Čarobni odnos, naročite se na novice na moji spletni strani, da ne boste česa zamudili. Pišite mi, vprašajte me, veseljem vam bom odgovorila. In kmalu se spet vidimo in slišimo. Imejte se radi. Čau, čau.